Na Coju kaj dogaja pa gostima odličnega komika, TV voditelja, izvrstnega igralca, golfista in novopečenega očija. Dame in gospodje, najbolj smešen Valič, Vid Valič, dobro večer, Vid. Dobro večer. Golfista, nisem golfist. Ja pa, a nisi igral golf? Golf se skakal. To je bil Stanko. Skišo, jaz ne vem, kdo je bil to. Stanko, ja, ti bil nek, to je bil nek bogataš. Malo me je nos. Ne, mi je bil pa zelo podoben, moram povedati. Ampak to je bila ekstenzija. A kaj veš, a Stanko pa zna golf? Ne. A niste videli? Vid, najprej čestitam za naraščaj. Hvala, ja. Hvala. Zelo veliko ljudi mi čestita, ne vem zakaj, jaz nisem veliko naredil. Okay. Ja, moj prispevek k temu, da sem postal oče, je bil... In to je to. O, ma dober, ne, ampak nekaj pa je, mogoče pa kaj pomagaš. Kaj pa Domen, a je Domen Fine Street? Domen ni nič imel pri tem, da sem jaz oče. Aha. A ja, če je Street, sorry. Street. Moram bolj poslušati, kaj me vprašaš. Ja, ne, ne smiješ se hitro reagirati. Domen je super Street, zdaj le so, pred kratkem je bil lih za ene 4 ure varuška. Wow. In lih v tistem času, ko je treba uspavati, ker sem videl z moja oba imela neki dogodek, celo skupi. In je zelo lepo uspavil in na hranu, moja si je prej... pa to ven, da je lahko... Da je lahko... A je bilo preveč vizualno, Alenka? Ne, ne, v redu, v redu. Poznam. Poznaš, si že slišala za to. No, in je tako lepo mirno. In pa sem ga vprašal tako, ti, kva, zbi, kaj živčen to, ker se smo imeli neki na hitro uvajanje. Glavo držati, ne pa... Ja, ne rabeš več. Aja, 4 mesece, ne? Ja, 4 mesece, ja. Tam, ampak zelo hitro, tam po 2 mesecih je bilo v bistvu že čvrsta, no, tako da ni rabila več. No, skratka, sem ga vprašal, a si bil kaj živčen, nervozen, tako, je rekel, ne vem, mogoče sem preveč aroganten, da bi bil živčen. No, 4 mesece zdaj otrok star, ne, in po 4 mesecih ti že po Sloveniji nova predstava, bolj malo si doma, ne? Ne, nisem. Ne. Liš za tega, ker imam predstavo, sem veliko doma. Ja, za tega, ker sem doma izjutri in do v bistvu 6 zvečer, ko moram iti na predstavo. In potem v bistvu ona, po koncu sem še tam ene mogoče 2 urci, ja veš, in gre potem spat, ne. Dobar, res je, da pač moji ne moram pomagati ob tem, ne, ampak jo lahko potem izjutri prezamem. Tako da v bistvu... Delati predstave, to je najbolj za novopečene oči, ker skočil biti zraven ful. Ja, zato ker si zjutri lahko prisoten. Viš, koliko je fajn, ker greš spati ob 2 zjutri in on se zbudi ob 6. In je idealno, koliko lepo, ja. Predstava se imenuje Strast, dojenček in rompompom, ki je pa naslov je neka usporednica Sex and Drugs. Ja, jaz sem do zdaj poskušal živeti v stilu Sex, Droge in Rock'n'Roll in se pač mi je to nekako enmo leto spremenil v Strast, dojenček in rompompom. Rompompom, kukor zadnji 2 leti pa pol dogajanja, vse te koronska ukrepi, propaganda, uno, tretje, in pa Strast, dojenček pa, ne, to, kar se meni zdaj že dogaja. Zasledil sem, da noter odlično imitiraš Počivavška. Hvala. Res. Jaz mislim, da si malo preveč prijazen do mene. Ne, ker jaz ga ne zadanem. In sem rekel, wow, bravo. A res? Ja. Veš kaj, jaz sem pol Štajerc, pa se mi zdi, da mi je zaradi tega bolj naravno prišlo. Ker jaz sem skozi mene ta Štajerc gledal. Pa mislim, da je pri njemu bolj ta, veš, da imam jaz lih toliko tudi malo arogance, kot je malo, veš, kaj ima tam, ka, ne? Zakaj ni on kandidiral za predsednika Slovenije? Školiko bilo to fino, ja. Školiko bilo to super. Kaj bi gledal vsakič, veš, kaj kakšni visoki gosti prišli, pa ta njegova angliščina. Yes, hello, welcome to Slovenija, King Charles, please. Ljudje bi se zabavali, ne? Veš, kakšno bilo to bilo komi. To mi ne bi rabili, da več stand-upa delati. Super. Mi pa tebe tudi vidimo na televiziji, pa smo te, pa te še bomo v tej seriji Vse punce mojega fanta. Brata. Brata. Kaj sem rekla? Vse punce mojega fanta. Narobe slišiš, ne? Narobe slišiš. Ja, narobe slišiš. Ja, ok. Ne, pa to je bilo tudi super, vse punce mojega fanta. Ja, to je bilo tako zelo. Zgodba o 2 gejih, eno ugotovi, da je bil un v bistvu, da ni bil gej, dokar ni njega spoznal. Ja, no, ampak v tisti seriji si ti samski, ne, a boš to nekaj spremenil? V tisti seriji sem samski, pa nisem samski. Ja, to drugo sezono si gledala, ne? Ja, ja. Definitivno si videla. Sam vse sem videla. A ti bilo zanimivo tist, ko sem šel z padalom skočiti? Ne, tist, pa tist ga pa ni bilo not. A kako? A ne? A ja. No. Videla se kar zmenta. Skor sem te dobil. Ne, v bistvu je tako, ja, da sem tam samski, začnemo tako, pa nekako s to Kiki, kaj je Beti Strgar, kaj igra, potem nekako Paratova par, pa tretja sezona, pa spet neke nove turbulence prenese in tako naprej. Da se bo slačal. Igram tako, tam, to je lik, ki ni nič podoben meni. Nič. To je v bistvu lik,
kdo bi bil jaz, bi bil ta lik, če bi tam ostal na absolventskih izletih, pa v tisti mentaliteti. Okay. Povej še predstavo, kje te lahko vidimo, kdaj. Hiter. Vsi datumi po vsi kraji so na www.vidvalic.si. Lepo vabeni, Ljubljana, Žalc, Majšperk, Maribor, Primorska, Gorica. Folk, pridite na predstavo. Ja. Požur, vid, najlepša hvala. Veliki trenutku s tvojo družino in pa svet. Publiko tudi. Po Sloveniji. Tako. Hvala za obisk. Hvala. Zdrav te doma. Ok, če nas gleda, pa nas ima rad, pol je subscriber, ne? Ja, sem kaj pa, če nas gleda, pa nas ne mara? Potem je pa subscriner.